Na usposabljanju Morsi mladih se je udeležilo 57 dijakov. Najprej se bomo seznanili s postrojili, kako se oblečiti, obrniti levo, desno. Potem današnji dan bomo uporabili, da predstavimo tematiko iz preživetja v naravi, izdelava kurišča, izdelava bivaka. In pa v popoldanskem času bomo izvedli predstavitev avtomatsko puško F2000S in pa osnove orientacije. Da, za tabor sem se odločila sušolko. Želela sva se malo pozanimati glede tega poklica, ampak me tudi zanima šport. Prvi dan je bilo malo naporno, saj smo bili tudi vsi utrujeni, bolj odvažne, ampak zdaj smo se nekako navadili. Za tabor sem se pa odločila, ker se mi tudi zelo zanimiva izkušnja. Rada čas preživljam v naravi. Drugače mi je pa sošolc, ki je bil 2 leti nazaj na taboru, mi je povedal za ta tabor, rekel, da je super. Zdaj pa prvi dan je bilo tudi dobro. Malo smo trenirali formacije, smo se spetali. Malo pa zdaj preživeti v naravi, pa tudi hudo. Gledamo se bivake pa take zanimive stvari. Jutri gremo na ogled vojaškega muzeja v Pivko in pa predstavitev tankovske enote v Pivki. Potem v četrtek bomo izvedli tematike iz orientacije, streljali bomo zračno puško, predstavitev malokalibrske puške. Pokusi! Kjer je boljši, ameriški ali slovenski? Slovenski. Kjer je te boljši, slovenski ali ameriški? Slovenski. Tukaj sem že drugič, je res fajn. Danes imamo preživeti v naravi. Učimo se, kako postaviti bivak, kako se pripraviti hrano, kje najdeti vodo. Inštruktorji so ful dobri. Hrana je tudi super. Drugače pa stanujemo pa v vojašnici, se pogradi, pa pač si moraš, sami se moraš pospraviti sobo, pa fajna tegen posla, da je lepa. Tega tabora sem se odeležil, zaradi tega, ker se tudi zanimam za poklic v slovenski vojski. Zanj sem zvedel na dnev odprtih vrat vojašnice Rudolfa Maistra v Mariboru. Za tabor sem zvedel tudi njega, skupaj smo bila na odprtem dnevu slovenske vojske v Mariboru. In se tudi zanimam za poklic vojaka, za kakšne misije, ostrostreza in kaj takega. V petek bomo izvedli streljanje z malokalibrsko puško in pa premikanje po bojišču. V soboto pa izvedemo zaključni del postroj in pa slovesnost v tom zaključku. Za ta tabor sem zvedla na Facebooku, pa na spletni strani Postani vojak in ker me vojska že od nekdaj zanima, sem rekla pa že bom probala in trenutno mi je kolušič. Ja, razmišljam, da bi šla najprej pol za 3 mesece prostovoljno in pol kot tisto pravam, da bi se probala zaposliti v slovenski vojski.